Salame, čobase, hrenovke, pačevapčiči, ražniči, pleskavice, pečenice, krvavice. Slovenci radi jemo mesne izdelke, pojemo jih več od zdravstvenih priporočil. Kakšna pa je njihova kakovost? Kako naj potrošnik ve, kaj kupiti? In kaj sploh je merilo kakovosti? Je to cena izdelka, poreklo, način izdelave? Ali drži, da hrenovke izdelujejo iz najslabših kosov mesa in celo mletih kosti? Ali to velja za paštete? Maja Sodja je to preverila tudi v proizvodnji ene najbolje prodajanih slovenskih paštet. V 24 uri Inšpektor po oglasih. Salame, klobase, hrenovke, mesni sir, čevapčiči, ražniči, pliskavice, pečenice, krvavice. Mesne izdelke imamo Slovenci radi, imamo bogato tradicijo njihove izdelave, imamo kakovostne proizvajalce. A kako naj potrošnik v pestri ponudbi domačih in tujih izdelkov ve, kateri izdelek je kakovosten? Kaj sploh je merilo za kakovost? Je to cena, poreklo, način izdelave? Kaj kupiti in za koliko denarja? Da bi preverili, ali obstaja kakšna razlika med posebnimi salamami, smo kupili tri različne piščančje posebne klobase, torej tri piščančje posebne klobase različnih proizvajalcev in tudi različnih cen. Za eno smo plačali 1,40 €, za eno dobrih 5 € in za tretjo manj kot evro, slab evro oziroma 0,90 €. Zdaj bomo odnesli na analizo na Veterinarski inštitut. Tele vzorce smo prinesli na analizo. Super. Tele vzorce predamo najprej krv. Kolega bo zapisal. To je verjetno ustaljen postopek. Ustaljen postopek, tako imamo pač akreditiran laboratorij in vedno je tako, da se pač vzorci spremne pisarne zapišejo in potem s spremnim dopisom gre v laboratorij, ki se predno preiskava. Kako pa izdelke iz mesa naredijo, proizvedejo? To je obrat pivke perutnine v pivki. Pokazali so nam, kako pripravijo mleto piščančje meso, iz njega pa piščančje čevapčiče. Tu bi pripravljala file bedra brez kosti in kože, se pravi stresla ga bo noter in pričela z izdelavo mletega mesa. Tukaj je zelo pomembno, da tukaj so celi koši mesa, potem v hladnje dobimo pa meso. Tukaj je zdaj masa za čevapčiče, tukaj se je file z tega se je zmlel, v vozičku je šlo na to dvigalo, smo skipali notri, dodali začimbe. Kaj zdaj se domiša? Dodajamo za naravne začimbe, kukor je česen, sol, poper, papriko, tu se zdaj tukaj meša in potem gre nazaj v voziček in direktno na formiranje. Enako kot mleto meso, zapakiramo in ga še isti dan odpremo. Kaj je rečevalo se okusov? Ne, tega nima. V bistvu smo bili prvi na slovenskem trgu, ki smo dejansko razvili izključno iz piščančjega mesa čevapčiče. Zakaj je to tako zahtevno? Ker je to mehko meso verjetno. Problem je, ker je ogromno beljakovin in je do temu potrebno prilagoditi samo tehnologijo. Tudi stroje, postopek hlajenja, mešanja. Zelo pomembno je tukaj, da imamo celoten nadzor nad sledljivostjo, zato ker je vse meso iz našega obrata. Se pravi, takoj ko dobimo meso živali na zakol, tu takoj dobimo tudi potem surovino, ki jo lahko nadaljno predelamo. Pa imamo tudi reje tukaj po Sloveniji, ampak večino je tukaj izvira iz našega okolja. Je to vse slovensko meso? Mi za pivko uporabljamo samo slovensko meso. Vsebnost izdelkov iz mesa določa pravilnik o mesnih izdelkih in mesnih pripravkih, ki velja od leta 2017. Leta 2017 je bil to razdružen pravilnik, torej so bile rdeče meso posebej in pa perutninsko posebej. Zdaj je pa to enoten pravilnik, ki vse to določa. Zato, pojasnjuje Tomaž Polak z Biotehniške fakultete, mnogi strokovnjaki menijo, da je pravilnik preohlapen, da je pisan na kožo mesni industriji, kar ni dobro za potrošnika. A pravilnik je del evropske zakonodaje, ki smo jo posvojili. Pred uvedbo evropske zakonodaje je bil pravilnik z namenom napisan, da hrenovka je vsebovala takrat pod imenom hrenovka, je vsebovala 12-14% beljakovin, sedaj pa pravilnik določa 8 oziroma 9 mesnih beljakovin.
Zakonodajo bi lahko na nacionalni ravni zaostrili, a bi veljala le za domače proizvajalce, ne pa tudi za tuje, ki svoje izdelke prav tako ponujajo v naših trgovinah. Ali to pomeni, da smo včasih jedli bolj kakovostno hrano? To bi težko rekel, pravi Andrej Kirbiš, predstojnik Inštituta za varno hrano, krmo in okolje na veterinarski fakulteti. Je pa res? Da, ne samo tukaj, tudi marsikje druge na našem področju so zdaj, bomo rekli, ta pravila ohlapnejša. Ampak to je dejstvo, ki ga moramo sprejeti. Ne? Lahko bi si seveda predpisali strožje, to je vedno možno. Ampak, kot ste rekli sami, ja, predvsem bi naše proizvajalce potem postavili na povredno tožbe. To so zamrznjene kokoši, osnovna sestavina, najbolje prodajene paštete pri nas, kokošje. Tukaj se začne proizvodni proces. Vsa mesna surovina, ki pride k nam, in ribja surovina, jo najprej seveda povzročimo in damo na analize. Vse meso in riba, ki pride k nam, je zmrznjena in očiščena in zmrznjena gre potem tudi v proizvodnjo in je spakirana na ta način, kot vidite tukaj. V nadaljevanju kokoši skuhamo in potem strojno ločimo meso od kosti. Tako da gre v pašteto samo meso? Samo meso. Pravi, tukaj, kar vidite, je strojno in skoščičeno meso, pravi čisto meso. In tukaj vidite pripravljene zapečene vse ostale suhe surovine po recepturi. Kaj pa je to? Sol, poper? Sol, poper, vse, kar je po recepturi začimbe. To, kar ste videli, da je bilo rdeče barve, je to ekstrakt paprike, mešanica z rastlinskim oljem. Koliko časa traja po mešanju mase? Vse, priprava mase traja okrog 10 minut. Da so vse paštete slab mesni izdelek, ne drži več. Poleg pravi celo, da je pašteta lahko dober medij za denimo prehranska dopolnila. V pašteto je določen tip mesne emulzije, v katero lahko vkomponiramo različne spojine, ki so za človeka tudi zelo pozitivne. Naprimer, lahko povečamo delež vlaknin. Prav tako ne drži, da so v vseh paštetah le najslabše sestavine, kot so zmlete kosti in odpadno meso, kar smo se na lastne oči prepričali v proizvodnji. Kokoši kupujejo doma in na tujem, večinoma v sosednji Italiji. Dejansko mi koristimo res najboljše surovine. Ker v bistvu, mogoče za razliku od ostalih industrij, mi kupujemo surovine, so da jih damo pašteto. To je ena taka razlika. Zdaj, če sami preračunate, kakšna je cena na kilogram, boste videli, da dobre paštete niso poceni. Slabe pa so predrage. Standarde kakovosti preverjajo inšpektori uprave za varno hrano. Preverjajo registrirane in odobrene obrate, pojasnjuje Mojca Čeh, v skladu z analizo tveganja in na podlagi prijav. V Sloveniji je registriranih 8563 mesnih obratov, odobrenih pa 604. Predlani so skupaj izvedli okoli 3100 nadzorov, leto prej 3260. Zaradi varnosti so v lanskem letu odpoklicali 5 mesnih izdelkov. Hrenovke, jitrno pašteto, 2 hamburški slanini in mortadelo. A pri kranski klobasi, pečenici recimo, preverite kakovost mesa, ki ga je proizvajalec uporabil za to, da je naredil kranjsko klobaso. Če govorimo o kakovosti, ki je lahko od 1 do 5, preverimo, da je šlo notri res goveje meso. O sami kakovosti tega govejega mesa pa se tega ne preverja. Vse, kar pride na trgovske police, mora biti varno. Vsi izdelki torej, ki jih lahko kupimo, morajo biti varni. A varnost ni enako kakovost. Kdaj je izdelek kakovosten, je kadar proizvajalec upošteva vse zakonsko določene normative. Kadar skrbi za dobro higijensko prakso, za dobro proizvodno prakso in je tudi pod nadzorom uprave,
Kar je pa lahko samo, če je proizvajalec registriran oziroma odobren in je na našem seznamu. Takrat je izdelek varen in najverjetneje tudi kakovosten. Butalič je butični mesar, meso dobavlja najboljšim restauracijam, najboljšim kuharjem, tudi takšnim, ki se kitijo z Michelinovimi zvezdicami. Meso smo zgledali na poljubno ribelino, zmešali, pustili, da se malo spočije, malo povežejo stvari, začimbe, pa se ga pa nadeva na file v top. Kaj pa je vse še noter? Jaz dajem striktno samo za pečenice, recimo. V naravnem vinu namočen česen, tako da mi samo sok česna, popr, pa sol, pa malo vina, to je to. Se pa da ravno v te mesne izdelke skrit marsikaj, ne? Oziroma okus zakrit z marsičem. Mislim, dobra klobasa je iz mesa. Fajn je, da gre meso v klobaso, no? Zelo dobro je pa iz dobrega mesa. Mislim, jaz probam narediti tako pečenico, ki se po njej pol ne bi rigal še 3-4 ure. To pomeni z naravnimi sestavinami, brez kemikali, ki sprožijo želočno kislino. A je lahko kakovosten mesni izdelek po ceni? Ja, če je, pol je nekaj narobe, no. Ali mesar ne zna računati, ali pa je ful dobre volje, pa hoče vam nekaj šenkati. Ne more biti neposebno, zdaj če je šunka nekaj v 4 ure, se ne bi jedno. Kakšne izdelke kupujemo in jemo, določa tudi naš okus. Jemo, kar nam je dobro. Na biotehniški fakulteti za proizvajalce in trgovce upravljajo tako imenovane senzorične analize izdelkov. Tukaj vidite hrenovko in pa imamo tudi en vzorc tirolske klobase. Zdaj, pri tej klobasi vi gledate že embalažo. Ja, v bistvu pri vseh izdelkih gledamo že embalažo, se pravi zunanji izgled. Tukaj recimo pogledamo, če je lisasta, če je enakomerne barve, recimo če bi imela kak izločen žele, da bi bila preveč nagubana, pač te napake, ki so vidne na zunaj. Recimo pri tej, ki je pa v ovitku, pa običajno pogledamo zaključke. Ne? In tukaj se lepo vidi, da je masa v zaključku, kar pa je napaka. Vsak ocenjevalec običajno dobi eno rezino prečnega prereza in pa ponavadi še dve rezine, da se oceni tekstura, vonj pa okus. Zdaj za hrenovke je običajno značilno, da gre za mesno emulzijo in mora biti gladka površina. Tukaj je vidno, da je malo v bistvu groba. Zdaj, kaj se ponavadi še lahko zgodi? Barva zna biti problem, da lahko pride sivkasta, lisasta, ta je lepa rožnata. Smo pri obeh izdelkih ugotovili manjše napake, predvsem prej je bila tista masa v zaključku, luknjice so se pojavile, mogoče pri teh hrenovki tudi čvrst ovitek, ampak napake so res manjše in zato sta izdelka na koncu oba v bistvu odlične kakovosti. To pomeni, da sta prejela minimalno 18 točk od 20. Po podatkih statističnega urada v Sloveniji vsak član gospodinstva na leto poje slabih 13 kg delikates, med katere sodi posušeno, soljeno in dimljeno meso. Za primerjavo, kruha pojemo več, 27 kg, testenin slabih 7, svežih in zamrznjenih rib le kilogram. Kako pa naše prehranjevalne navade vplivajo na zdravje? Številne zdravniške organizacije že leta opozarjajo, da prekomerno uživanje predelanega mesa ni zdravo. Tudi so najbolj strogi pri IRC, ne, to so Internacionalna agencija za raziskovanje raka, kjer v bistvu so 2018 prav podali izjavo, da je uživanje predelanega mesa zagotovo povezano z razvojem raka, da imamo zdaj zadostne dokaze, da to lahko rečejo. Ne. Pojasnjujem Tajda Božič Košir z gastroenterološke klinike UKC Ljubljana. Največje tveganje je za razvoj rakov želodca, debelega črevesa in danke, trebušne slinavke.
Predelano meso pa že sodi med tako imenovane kancerogene prvega reda. Skupaj recimo s tobakom, ki je tudi en tak zelo znan dejavnik tveganja za razvoj raka. Ne? Je pa treba zdaj vedeti, da je relativno tveganje za razvoj raka pri ljudeh, ki uživajo predelano meso, v primerjavi s tistimi, ki recimo kadijo, veliko manjše. Vsekakor pri vsakodnevni izbiri in uživanju hrane velja zmernost, opozarja Košir Božič, in pa smernice zdravega prehranjevanja, kar pomeni čim več sveže, sezonske in čim manj predelane hrane. In zdaj k analizi naših treh izdelkov, treh piščančjih posebnih salam. Prav zanimivo bo videti, ali so ugotovili kakšne pomembne razlike med njimi. Preverili smo skladnost same označbe oziroma deklaracije, tako da torej to so predvsem kemijske analize, skratka tisto vse, kaj je bilo na uvojnini posameznih izdelkov napisanih, smo potem tudi preverjali. Vse rezultate treh salam različnega cenovnega razreda so primerjali tudi zakonodajo s pravilnikom o mesnih izdelkih, torej, ki predpisuje dve pomembni vrednosti, dovoljeno vsebnost maščob in beljakovin. Ugotovili so, da so vsi trije vzorci ustrezni. Je pa res, da je pri enem izmed treh vzorcev, torej odstopanje vrednosti, ki smo jih dobili v laboratoriju vizavi informacij, ki so bile na uvojnini. Povsem konkretno, na deklaraciji piše, da ima barjena klobasa 12% maščob, izmerili so jih 16. Pravilnik jih dovoljuje 20, zato je izdelek skladen z zakonodajo, a od vrednosti na deklaraciji odstopa za več kot 20%. Ta izdelek je, če se ne motim, slovenskega porekla. Ta je slovenskega porekla, ja. Pri drugih dveh bi rekel, da pravzaprav vse ustreza. Je res, da pri enem iz teh izdelkov so šli seveda, torej so si predpisali maksimalen procent vsebnost maščobe, ampak je bil rezultat nižji od predpisanega. Kako naj potrošnik ve, kaj je kakovosten mesni izdelek? Meso, ki je v posameznih izdelkih, je v dveh primerih slovenskega izvora, v enem primeru pa torej izhaja iz področja Evropske unije, no? Kar v končni fazi smo tudi mi, ne, in je pač vedno gledamo lahko tudi celoten trg, ampak torej ta izdelek je, ki torej vsebuje meso, ki ni slovenskega porekla, ne odstopa čist nično, tako da... Je po vaših analizah enako kakovost kot preostala dva, ki sta slovenskega porekla? Tukaj res ni enoznačna odgovora, no. Po čem naj se torej potrošnik ravna? Cena je lahko merilo, ne pa nujno. Ni odgovora. Tukaj enostavno tudi sam sem včasih v dilemi. Če je izdelek sumljivo po ceni, je verjetno vprašljiva njegova kakovost, ker se dobrega mesnega izdelka pod ceno ne da narediti, ker so surovine predrage. Čim bolj lokalno je, manj onesnažujemo, pa boljše stvari pojsi je bolj kvalitetno. Večino imamo v Sloveniji zelo dobro meso. Jasnega odgovora torej ni, zato dejstva. Kakovostno meso stane, slovensko meso večinoma je dobre kakovosti. Ko kupujete, velja upoštevati oznake, kot so ekološko, 100% brez aditivov, brez antibiotikov. In še enkrat, če je prepoceni, dvakrat premislite, ali bi tak izdelek res kupili, narezali in pojedli.